Spoštovani in spoštovane dame in gospodje in seveda vsi vmes, lepo pozdravljeni v novi konzervi. Danes imam, ker je seveda teden družine tukaj v našem katoliškem svetu in pa v petek seveda tudi materinski dan, zato sem si izbral danes eno gostijo, ki je z veseljem privolila v to, da se malo pogovoriva. Tudi sama mamica pa babica že verjetno, ne, bo sama več povedala, hkrati pa tudi pisateljica, napisala je kar nekaj knjig in sicer je precej razburkala slovensko javnost z nekaterimi knjigami, seveda najbolj, tista najbolj znana, po kateri je tudi najbolj recimo temu zaslovela, pa bo sama povedala, če je zaslovela, ni zaslovela, ampak knjiga je Ogen, rit in kače niso za igrače. To so zgodbe žensk, naših babic, kakor sem nekako razumel, ki so bile v zanimivih, kočljivih in nekočljivih situacijah pred kar, ne tako dolgo nazaj po našem domnevanju sveta. Tako da Milena Miklavčič je to. Milena, dobrodošla v mojem podcastu Konzerva. Ja, hvala lepa za povabilo, kajti če kaj, potem sem neizmerno vesela, kadar je takšna priložnost, da lahko spregovorim, pa ne samo o svojem delu, tudi da malo poklepetam z nekom, ki ga sicer vidim, nimam ga pa tukaj zraven ob sebi, da bi skupaj popila čaj. Ja, evo, bova čaj predstavljena kdaj drugič, sem pa tudi jaz vesel, da sva se dobila takole. In sicer za vse tiste, ki še ne veste, lahko se tudi subscribate, naročite na kanal Konzerva, lahko tudi lajkate na Facebooku, seveda tudi Milenine profile na Twitterju, Facebooku, se lahko pridružite, da boste sodelovali tudi v kakšnih njenih zanimivih debatah, ki jih sproža občasno. Tako da, ko sem tem ste lepo povabljeni, mora pa na začetku tudi povedati, kar sva se tudi zmenila, da bo en gledalec ali gledalka, ki bo post festum komentiral tale najin pogovor, bo lahko dobil eno knjigo od Milene in sicer načeloma lahko po lastni izbiri. Ja. Tako da ne bova omejevala tega, kar bi želel, to lahko dobi. Tako da lepo povabljeni k komentiranju potem, tako kot sem rekel, post festum, danes pa povabljeni tudi k komentarjem v živo lahko. Tisti, ki se nama boste pridružili ali pa ste se nam že. Skratka, Milena, greva čist na začetek. Prva stvar, ki bi te vprašal, ti si žiri ali kako, ne? Iz Žirov. Daj mi povej, kako je kaj odraščati bilo v žireh, kako je tam, veš, kaj to se nam normalnim ljudem zdi to, da je to 3 dni od civilizacije ali pa kaj tacga, veš, pa pol ne vemo, kako to zgleda tam gor to, ta reč, no, tako da malo to mogoče se za začetek. Ravno o tem sem danes, vsaj približno o tem sem danes napisala eno kolumno za MMC, prav o tem, kako živimo v teh naših koncih, Bogu za hrbtom, Bogu za ritjo, strano civilizacije. Miha Naglič je nekoč napisal eno knjigo Kultivirati svoj rod. Meni se je zmeraj zdelo, da je do Ljubljane, do Škofje Loke, Kranje, Vrhnike, neznansko deleč, zlasti v tistih dijaških časih, ko smo se vozili še z avtobusom, pa vendar, ne bodi vrag, zmeri znova sem se v žiri vračala in danes pravzaprav živim 50 metrov stran od hiše, kjer sem odraščala. Še zmeraj odkrivam te bolj ali manj znane in neznane kotičke okoli Žirov in se mi zdi, da mi Žiri daje tisto varnost, tisto uteho, ki jo pač potrebujem zraven svoje družine, da normalno funkcioniram. Je pa res, da je po mojem mišljenju to eden najlepših kotičkov v Sloveniji, ne nazadnje tudi zato, ker smo bili pravzaprav dejansko res in smo še zmeri malo na robu in nas ljudje
da na zadnje tudi težko najdejo, razen tisti, ki želijo obiskati Rupnikovo linijo ali pa želijo obiskati Alpino, posedeti pod kostani, pojesti kakšno torto, si privoščiti sladoled, kajti v centru mesta, našega majhnega mesteca, je en tak prečudovit vrt s kostani zraven nekoč zelo znane gostilne pri Bohaču, kjer smo v mojih mladih letih ob sredah, petkih in ob sobotah, včasih celo ob nedeljah, plesali in smo imeli en tak ansambel tri godcev, ki so igrali vse sorte. Skratka, jaz mislim, da glede na to, da je danes, če sva iskrena, Janez, zelo virtualno v smislu, zelo enako daleč od Žirov, do Ljubljane ali pa do Izele, kot od Žirov, ne vem, do Antarktike. Se priklopiš, pa si tam. A ni tako? Točno tako, res je to. Veš, kaj me zanima, ta gostilna še obstaja ali ne obstaja več? Še samo je v manjšem obsegu in, je, in po zimi je bolj za tiste stalne goste, ampak po leti imajo pa tam res po temi kostani se splača posedeti, imajo tudi strašno dober sladolet in še mrskaj druzga in tam recimo, če me pride kdo obiskat, to se pa velikrat zgodi, da dobim kakšne obiske, gremo tja na sladolet in dejansko res je tam en tak ambient, ki ga skoraj nikjer drge ne najdeš. Veš kaj, Milena, to sem te vprašal iz malo sebičnih razlogov, ker če kdo iz te gostilne gleda to najno oddajo, se priporočamo za kakšen prispevek, za omembo ali pa za financiranje mojega podcasta, ki... A ne, to bo pa težko, ja. Ja, to težko. Malo se hecam. Veš kaj me zanima, ko človek razmišlja o žireh, ne? Saj jest. Je to nek skoraj sinonim, bi lahko rekel, sinonim, mogoče bom zdaj mečkem pretiraval, no, ampak skoraj sinonim za neko zelo konzervativno okolje. Ne? In kakor veš, se nahajaš v konzervativnem podcastu, tako se tudi podcast imenuje, ne? Ampak zanima me, kje pa si ti na tej ravni konzervativno? Mislim, sicer v teh tvojih zapisih večkrat odkrivamo to tvojo konzervativnost na nek način, no? Ampak vseeno me zanima, kaj sama o sebi bi rekla v tem, na tem področju. No? Konzervativka, ne konzervativka, kam tvoje svetovno nazorstvo cika, kam se obračaš? Jaz mislim, da sem ena tistih čudnih tvorb, ki se jim reče, ne tačne meš. Ker po načinu življenja, po vrednotah, po tem, kako moramo živeti, nekako sem precej konzervativna. Ampak po tem, kaj me pa zanima, posodno tisto kategorijo, ki se me pravzaprav vsi mičken bojijo. Ker odkrivati načine intimnih spolnih odnosov v preteklosti in o tem spregovoriti na dokaj jasen in glasen način, veste, to ni ravno zaželeno, ne pri tistih, ki so bolj svobodnih nazorov, ne pri onih, boh var, ne se reče pri onih, ki so zelo, bom rekla, ortodoksni in so še zmeraj pripričani v rožice in v čebelice. Vendar, jaz sem odraščala dejansko res v takno okolju, kjer je bila že vsaka misel o spolnosti, je bila nekaj zelo umazanega. To je bilo nekaj, o čemer se ni smelo govoriti, ampak moji starši so imeli to smolo, da vse tisto, kar je bilo meni pripovedano, mi je bilo zanimivo takrat in mi je še zmeri danes v tem trenutku. Nekaj mi pripovej, in toliko časa bom vtikala nos v tisto, da pridem do konca. In ker so mi doma starši pravzaprav vse to, kar se tiče spolnosti, nekako predstavljali kot nekaj, kar neko pošteno dekle
ne počne, zlasti ne v žireh, je bilo to zame kot neka rdeča cunja. In tej rdeči cunji sem potem sledila že, ko sem se po poroki preselila k možu in je tam živela na vasi ena Ivanka Kavčič. Ona je bila mama od tega znanega pisatelja Vladimirja Kavčiča. In z Ivanko sva se strašno dobro razumele in ona je bila taka bolj robatega jezika, zelo konkretna. Ona je tudi intimnim stvarem je rekla bobu bob. In se zdaj skoraj ne upam ponoviti vse, kar je ona zelo konkretno govorila tem stvarem. Vendar, o vsem, kar mi je pripovedovala, je zmeri rekla, če mi pa ne verjameš, pa preveri še pri drugih. In to je bil eno tako izhodišče, ki se ga nisem takoj oprijela, ampak šele kasneje, ko sem začela delati na radiju, ko sem imela pač možnost, da sem se pogovarjala z različnimi ljudmi, vendar že v tisti vasi je bilo en kup enih takih zgodb, ki so bile prav zaradi teh intimnih posebnosti tiste sorte, da ti gredo lase po konci. In vse te zgodbe sem samo v parih stavkih, ker takrat še nisem imela nobene, tudi obstajale, niso nobene stvari, da bi lahko pogovore snemali. No, skratka, jaz sem vse to beležila in ko je bila priložnost, sem začela hoditi od ene starejše gospe do druge. In ko sem imela to srečo, da sem omenila, da me pošilja Ivanka ali pa da sem rekla, da sem samo radovedna, mi je včasih ktera rekla, jaz se ni čudim, da si radovedna, ker je bila pa tvoja mama takšna pa takšna. To pomeni, da je bilo nekaj o tem, kako so bili starši starokopitni in kako niso dovolili, da bi se o določenih stvareh pogovarjali. Očitno so se to ženske v žireh že med seboj kaj pomenile, kaj pomožvale in gotovo zgodbe, ki sem jih poslušala, so bile včasih neverjetne, tudi zaradi tega, Janez, to pa odkrito povem, ker sem bila prva, ki sem sogovornice o tem spraševala. To pomeni, da so imele v svojem 80-letnem življenju sila malo priložnosti, da bi o takšnih stvarih, ki so mene zanimale, spregovorile na glas. Na štiri oči se pa da, a ne da. In ostalo je zgodovina, ne? Veš kaj, v zvezi s tem zelo dobro poznamo, veliko si že razlagala od teh tvojih zgodb oziroma zgodb tvojih sogovornic, kdaj si nas pretresla, tako kot si rekla, kdaj si nam zaprla usta in tako naprej. Ampak veš kaj, me pa zanima, no, ne vem, če te, mislim, nisem, moram priznati, nisem toliko pogledal tvojih videov, da bi lahko to trdil, ampak zanima me, kaj misliš o današnji spolnosti. Torej, v današnji spolnosti, kjer je pravzaprav vse na nek način na pladnu, kjer vsak otrok sabo nosi vso pornografsko produkcijo, kar jo je bilo kdajkoli narejene, kako gledaš na te stvari v tem sodobnem času? No, kako iz tega vidika, torej iz vidika sploh tvojega, torej odkrivamo prepovedano, zanima me prepovedano, želim priti do konca. Kaj misliš, kaj prinaša ta pornografija po tvojem mnenju v naša življenja oziroma je prinesla in tudi ta dostopnost te pornografije? No, bom dala najprej eno primerjavo. Ko sem bila jaz mičkena, ko sem bila otrok, smela eno punčko. Eno tako punčko s cun. In tisto punčko s cun sem varovala kot punčico svojega očesa. Ves čas jo tiste oblekce prala in tako naprej. Skratka, bila mi je neizmerna dragocena. Ko pa danes pogledaš
tisto goro igrač, ki jih imajo otroci na razpolago. To pomeni, da največkrat niti ne vedo, kaj se v njihovih omarah skriva. Otrok danes ne ceni tega, kar ima. In z lahkim srcem, če pride kakšna zbiralna akcija, oddajo polovico igrač neki dobrodelni ustanovi, pa niti opazijo, ne, da jim karkoli manjka. Enako je pri vsej tej ponudbi, od pornografije do računalniške ponudbe, do, bom rekla, izjemno sproščenih odnosov med mladimi in tudi med malo manj mladimi. To pomeni, da je vse na dlani. In ko imaš ti vse na dlani, ko imaš vse na dosegu roke, kar naenkrat ti apetit za vse to, kar je na dosegu roke, nekako počasi izgineva. Recimo, na Japonskem so naredili eno raziskavo, pa verjetno se tudi naša, če bi naredili to raziskavo, ne bi dost razlikovala, koliko je devičnikov še med 40 letniki. To pomeni tistimi, ki so stari 40 let. To so gromozanske številke. In če pomislimo, da imaš ti vse na dosegu roke, pa da ti do tega ni več toliko, se moraš vprašati, kaj se ne nazadnje dogaja tudi s tvojo spolno energijo, kaj se dogaja s tvojo željo, kaj se dogaja s tem, da ti lahko samo pokliče svojo, kot tisti malo mlajši rečejo, svoje seks frendico ali pa svojega seks frenda, pa rečeš, jaz bi pa zdajle bil za eno uro, a prideš in on pride, naredita tiste tehnikalije v tisti uri, gresta pod tuš in se poslovita, brez čustov, brez kakšnih večjih, bom rekla, teh intimnih pretresov, brez da te nekdo, ko je enkrat konec, objame, stisne k sebi in imaš občutek, da nekomu pripadaš. Pravzaprav je to na nek način grozljivo, zlasti še, če pomislim, da mladi veliko krat rečejo, da se tam že pri 10-12 letih začnejo seznanjati s to pornografijo, pa ni nujno, da starši to vedo, saj danes vsak otrok ima svoj dostop do interneta. Jaz mislim, da to na nek način, pa se mi veliko krat ljudje smejejo, ko to govorim, vodi v razčlovečenje družbe. Ker če nimaš ti intime za to, da se predajaš, ker imaš nekoga rad, ker se želiš nekoga dotikati, ker želiš, da te ta oseba, potem, ko je vsega konec, objame, da skupaj zaspita, če je to samo podobno temu, kot če greš na sladoled ali pa če popiješ steklenico piva, veste, to ni tisto, kar v življenju potrebujemo. Ljudje se, bravci mojih knjig, se veliko krat zgražajo, da še to povežem, na dosebino teh spolnih odnosov 100 ali več let nazaj. Ja, kako drugače pa je bilo nekoč kot danes? Nekoč je bila ženska tist objekt, ki si je pač moški privoščil, danes pa je tako, da prijete dva objekta skupaj, si privoščita eno takšno spolnost, da razelektrita svojo energijo in gresta narazen, brez kakšnih večjih čustev. In to, da po eni strani je teh zlasti moških, ki niso še nikoli imeli nobene ženske skozi več, in je že nekaj časa trdem, da bojo moški prej kot v stoletjih takšni, kot jih poznamo danes, izginili, jih ne bo več. Smo že na dobri poti in ženske postajamo vedno bolj samozavestne, samozadostne in na moške gledamo zviška in zato si danes tudi veliko žensk moške privošči. Tako, kot si privošči novo obleko, kot si privošči novo frizuro in obratno seveda. Ampak te moči, kot jo pokažemo ženske danes,
si pa ženska 20-30 let nazaj še ni upala pokazati. Zato je bil tudi ta, bom rekla, tudi ta intimni odnos med moškim in žensko je bil včasih drugačen, kot je danes. Danes je pa veliko krat zelo brezosebno. Vendar, to moram zmeri povdariti, ki ljudje potem, ko me poslušajo, gledajo skozi sebe, pa rečejo, pri nas je pa drugač. Ja, seveda, se pri meni tudi drugač. Pa pri komu, ko naj jo posluša, tudi drugač. Ampak veliko, veliko primerih pa je tako, kot ta trenutek pripovedujem. Veš, kaj me zanima v zvezi s tem, kar si razlagala? Mečkan odmeva pri tebi, no, ampak nič hudega, bojo gledalci potrpeli, samo da se upravičam za to tehnično težavico, ki je bila imela. Ja, veš, ker nimaš slušalk, pa pa mečkan zakasnelo, moj glas do tebe pride, pa pol malo odmeva, ampak se nima veze, se ni tako hodo. Sam upravičilo gledalkam in gledalcem, ki so se nama tudi pridružili, lahko postavijo tudi Mileni kakšno vprašanje, lahko tudi men. V glavnem, govorila si o tem, da v zvezi s spolnostjo, kako gledamo na njo danes, pa me zanima, da bi se pol strinjala z papežovim, ne vem, če ga poznaš, no, ampak Janez Pavel II, ne, ki se je zelo veliko kvarjal z zakramentom svetega zakona, pa posledično potem tudi z samo spolnostjo, je rekel, da je problem pornografije ni, da bi pokazala preveč, ampak da pokaže premalo. Ne? Če razumeš, kam je cikal. Se strinjaš torej s tem, s to njegovo ugotovitvijo dan danes ali kako gledaš na to? No, jaz te trditve odkrito povedano ne poznam, da pa pornografija pokaže premalo, bi pa rekla tako, pornografija pravzaprav nič ne pokaže. Pornografija, ko gledaš pornografijo, bi lahko tam prikazali tudi parjenje psov, pa mačk, pa opic v živalskem vrtu, ker to je samo tisti goli živalski nogon, ne glede na to, kdo je na drugi strani. Toliko, ker smo pač imeli včasih v hiši 100 let nazaj, takrat, ko so bile še videoteke popularne, smo imeli tudi videoteko in priznam, nekaj teh porničev sem si ogledala, ampak ne v celoti, samo toliko, da ker me je zanimalo, kaj vse se v njih prikazuje. Meni se zdi, no, da vse to, kar nekdo gleda, vidi v porniču, da mu to tisto intimo, ki bi jo morali ljudje imeti in čutiti, ki je povezana z ljubeznijo, popolnoma odtuji. In od ljubezni biti zasvojen z ljubeznijo pravzaprav ni nič narobe, a hudič je, ko se zasvojiš s pornografijo. Potem se moraš iti prej ali slej zdraviti, ker to ni čokolada ali sladkarije, s katero si tudi lahko zasvojen. To je nekaj veliko hujšega, ker te popolnoma okupira. In jaz mislim, da pornografija pravzaprav je to kot mamilo in jaz ne vem sicer, kaj točno je imel papež v mislih, pa vendar, vsem tistim staršem, ki imajo doma nekontrolirane posege otrok v svoje računalnike, bi toplo položila na srce, pazite, kaj vaši otroci gledajo. Zato, ker ko otrok enkrat vidi tiste prizore iz pornografije, iz pornografskih filmov, ne vem, no, sej, lahko je reči, da je to ogabno, pa vendar se mi zdi, da ni besedno za vse tisto, kar zlasti otrok, ki nima izkušen, ki pojma nima, kaj se tam na ekranu dogaja, vse tisto gleda z velikimi očmi in Bog vedi, kakšen odnos do intime, do nasprotnega spola se potem v njegovi glavi in duši in srcu izoblikuje. Ja, tukaj se ti lahko samo pridružim v tem tvojem razmišljanju. Tudi sam sem že napisal ene par člankov na to temo, predvsem v reviji Novi svet, ene dva
In sicer tudi ta dejstva, ki jih navajaš, niso samo nek občutek, ampak so tudi znanstvene raziskave pokazale, da se dogajajo seveda pri gledanju pornografije v možganih podobne stvari, kot se dogajajo pri uživanju kokaina, recimo. In pa tudi to, no, tudi to bi rad tudi jaz poudaril, no, ker starši se večkrat ne zavedajo oziroma nekako naivno pričakujejo, da njihov otrok se s tem ne srečuje. Moram priznati, da po vseh in po raziskavah in po mojih osebnih izkušnjah se ta prvi kontakt s pornografijo zgodi res zelo zgodaj, ne, že pred 10, 11, 12 letih danes, ne, ko je tako dostopna pornografija. Tako da tisti starši, ki pri 12-ih mislijo, sploh za fante, to govorim pa seveda tudi za punce, ki so majčkan manj izpostavljene temu, ampak še vedno bolj, da se ne delajmo nekih utvar, da tega v življenju vašega 12-letnika, 13-letnika ni. So redki, ki res ni, ampak večina pa žal kar dokaj pogosto se srečuje s pornografijo prek vseh teh pripomočkov, ki jih nosimo največkrat v žepih. Ampak greva midva naprej, rekla si, pa se mi je zdela kar zanimiva trditev, pa mislim, da sem jo že enkrat prebral, no, pa če mogoče malo bolj razložiš, ajno, še to sem ti hotel reči, Milena, točen to, kar si ti povedala, je tudi papež mislil, torej, da je spolnost, a ne, torej tista, tako kot jo on imenuje, a ne, nekakšna, seveda, krona zakona, a ne, tudi zakonskega odnosa, zakramenta svetega zakona, da je spolnost predvsem zgrejena na neki intimi, ki pa seveda v teh pornografskih vsebin ni niti i od intime noter, ne? Tako da si zelo podobno opisala tudi ta moment. Ampak zanima me pa to, no? Za razliko od prejšnjička sva bila z Romanom Vodebom, ne vem, če si slučajno pogledala si to zadevo, sva imela kar zanimivo debato, sva se bolj ne strinjala, mi da danes se očitno malo bolj strinjava, ampak nič hudega, tudi včasih se je fajn z gosti tudi strinjati. In sicer rekla si, da moškega takega, kot je bil, ali pa mogoče kot še danes je, da ga čez 100 let več ne bo, pa me zanima, kaj pravzaprav misliš s tem, no? Ker tudi sam recimo opažam, da nekako moškost kot taka na nek način ne bi rekel, da izginja, ampak se seveda zelo spreminja, zato ker je tista moškost, ki je bila še mogoče 20 let nazaj, zaželjena, je letos nezaželjena, družbeno nezaželjena, praktično nesprejemljiva. Ne? Če je moški preveč asertiven, recimo, ne? Ali pa preveč agresiven, ne? Je to, ali moški, tudi otrok, ne? V šoli je to nekaj slabega, ne? Ne sme biti agresiven, ne? Kljub temu, da moški je po naravi mečkem bolj agresiven, v povprečju seveda govorim, da me ne bo zdaj kdo za ušesa vleku, ampak, skratka, tudi sam to opažam, ampak zanima me, no, kaj si ti mislila s tem, no, kaj si mislila s tem, da moškega takega ne bo več, kot je danes. Kaj to pomena? Bomo še imeli? A gre civilizacija naprej, a ne gre naprej, a bojo samo še moški v svojih sobah izpraznevali svoje mušničke ob, mal pretiravam zdaj, to sva le na konzervativnem podcastu, kar izvoli Milena, oprosti. No, glej, Janez, jaz poznam moške, to se pravi, tiste, ki so bili rojeni tam od leta 1870-75 naprej. S takimi moškimi sem se v zadnjih 35-40 letih pogovarjala. In ti moški nekoč so že po videzu zelo drugačni od današnjega moškega. Mečke naroden mi je govoriti v pričo tebe, ker nekaj gledaš malo deca na drugi strani. A ne? Pa malo sem plešast. Tudi takih ni bilo. Ampak si še zmeri ena predstava moškega, kakršna je bila recimo nekak je predstavljala ta pravega moškega recimo v zadnjih stoletjih. To se pravi, moški, tisti prvi, to so bili že po videzu zelo, bom rekla, poraščeni. Ne spomnim se, da bi se kdaj pogovarjala z moškim, ki bi bil, kar se te poraščenosti tiče, napol gol, tako kot so napol goli danes. Ali brada, prsi, roke, noge. To je bilo zelo poraščeno.
In še moški v času moje mladosti, to se pravi tam v 60-ih, 70-ih letih, to so moški takrat poleti hodili vsi zgoraj brez. Ne vem po mestu, kako je bilo, ampak povem, kako je bilo v Žireh. In jaz se spomnim, da so bili na tiste ljubezenske tepihe izjemno ponosni. Danes še tisti moški, sem zanič nekaj slišala, ko sem imela en tak pogovor, kaj je današnji, da si tudi te tepihe, če jim tako rečem, brijejo, depilirajo se, če ne zaradi druge, zaradi tega, da so bolj, rekla, lepi za pogledati, ko športajo, ko so v fitnesih in tako naprej. Skratka, že ta zunani vides je bistveno drugačen. Potem je tudi ta spolna energija. Če je bilo za moške, ki so bili rojeni v začetku 20. stoletja, značilno, da je bil spolni nagon tak, da je bila njihova spolna potreba dnevno, tudi po trikrat na dan, lahko celo več, ker je bil ta spolni odnos v bistvu bolj zelo kratek in je bil dejansko res samo za zadovolitev teh moških spolnih potreb, poudarek moških spolnih potreb. Seveda, potem, ko so po drugi svetovni vojni, ko so naši očetje začeli delati, graditi domovino, tako rekoč, ko ni bilo več toliko časa, je ves ta procedura teh intimnosti, so oni hranili za soboto, ko so se po šihtu ali pa po delu na polju umili v škafu in potem ko mi čakali nedeljskega jutra, da so otroci, pa mogoče stari starši, da so odšli k maši in v tisti uri so oni prišli do tistih, bom rekla, izpolnitev svojih tako imenovanih zakonskih dolžnosti. Pa vendar bilo je vsaj enkrat na teden. Lahko že tudi kaj vmes, če sta imela starša priložnost, ampak nedelja zjutraj je bila temu posvečena. Seveda, potem je pa ta spolni nagon nekak zaradi tudi naše prehrane, načina življenja, stresnega načina življenja, je vedno bolj pešal. Žal, vedno bolj pešal pri moških. In pri ženskah je postajalo nekako tako, da je ta spolni nagon vedno bolj naraščal, pa niso imele nikogar zraven sebe, ki bi to njihovo intimo zadovoljeval. Pa tudi moški, moja generacija je začela tudi fante vzgajati permisivno. Jih je začela, ker je bilo vedno manj otrok v hiš, ker jih ni bilo, ne vem, po 10, 15, 20, je začela tudi fante veliko bolj crkljati in ta navezanost med mamo in sinom, zlasti, če je bil v družini samo en sin, je postajala vedno močnejša, vedno izrazitejša in matere so s to posesivnostjo so s to posesivnostjo naredile pri moškem veliko hudega. Zaradi tega, ker so ga nekako oropale te njegove moške energije, te njegove, bom rekla, pozitivne te, bom rekla, malo robustnega obnašanja in so bile predvsem matere in tudi ženske tiste, ki so tudi v tem šolskem sistemu iz teh malo bolj agresivnih fantkov začele gnesti in ustvarjati tiste pridne, luštne, ljubke fantke, ki ga lahko zaviješ v vato in spraviš v žep, kjer bo lepo obstal, pa kimal in počel točno to, kot mu boš ti rekel. In to preveč okvarjanje s tem,
da ti preveč se vtikaš v otroka, ko odraščaš, je ta moja generacija nekako, vsaj po mojem mišljenju, po tem, kar jaz vidim, jaz to rečem kot laik, ne kot strokovnjak, je iz moškega vedno bolj začela ustvarjati tiste pridne fantke in tudi vsa ta hrana, ki jo danes pojemo, tudi moške oblikuje na bistven drugačen način, kot včasih, ko jih je oblikovala težko, garaško delo, ko je bilo recimo še v moji generaciji, če nas je bilo recimo 50-60, so šli 2-3 študirati, ostali so se pač zaposlili in so celo življenje delali z rokam, fizično delali. To pomeni, da že zaradi tega so imeli drugo obliko telesa, kot tisti, ki so šli študirati, ki so pač po telesu bili spet malo drugačni. In moški, se današnji moški, ko včasih grem v Ljubljani po tej osrednji slovenski cesti, pa gre pred menoj gruča mladih, včasih ne vem, a grejo fanti, a grejo dekleta, ker je oblačila so približno enaka. In ni več tistega, da bi ti že odaleč začutil, da je pred teboj moški. In ko sem zbirala te zgodbe za tretjo knjigo moških zgodb in pod istim naslovom Ogen, rit in kače niso za igrače, mi je veliko moških pojamral, da čutijo v teh moških, ki prihajajo iz republik nekdanje Jugoslavije, ki imajo še zmeri malo bolj tako agresivno, pa ne v negativnem pomenu besede, obnašanje, ki še zmeri znajo pristopati do ženske malo drugače kot oni, ko se jih glih, da ne bojijo, da imajo ti moški veliko več uspeha, prav zaradi tega, ker ženske, ne glede na to, kakšne danes smo, imamo še zmeri rade ob sebi nekoga, ki te stisne samovoljno v objem, ne pa da te vprej vpraša, ej, Micka, a te jaz lahko malo pobožem? A ne? Da to naredi samo od sebe. In moški se tudi ne samo po tem obnašanju, po telesni zgradbi, tudi po tej količini, te spolne energije, ki imajo danes v sebi, bistveno, bistveno razlikujejo od svojega pradeda, ki je živel recimo v prvi polovici 20. stoletja. Če sem iz tvojega govorjenja sklepov, da so torej zato, da so moški taki danes, kakršni so krive ženske, sem narobe sklepal, a sem prav sklepal? Ja, deloma si prav sklepal. Zato, ko recimo nikoli v preteklosti, poglej, v preteklosti je bil tako, še v moji generaciji si bil ti star 18 let, si moral iti od hiše, kamorkoli shotil iti. A si se zaposlil, a si mogoče študiral, doma ti ni bilo več mesta, da bi ti mama kuhala, prala in tako naprej. Šli smo od hiše, od doma in smo se potem vračali. To pomeni, še generacije pred menoj, pred drugo svetovno vojno, mogoče tudi prva leta po drugi svetovni vojni, to so bili še samostojni moški, ki so dejansko res se konec koncev želeli poročiti tudi zaradi tega, da jim ne bi bilo treba skrbeti za te čisto vsakdanje tako imenovane gospodinske stvari, to pomeni za prat, da bi jih nekdo silo, ej, Franci, pej se umit, obrise, umisi zobe in tako naprej. Danes to počnejo mame. Mame hodijo s fanti, sinovi, menda celo na fakultete, ko se vpisuje in tako naprej. Veliko bolj je ta hotel, mama je naredil zlasti
pri moških, ker je moških oziroma sinov več, ki ostajajo dlje časa pod maminim krilom, je naredil veliko več slabega moškemu kot dobrega, ker moški se more osamosvojiti, moški se more postaviti na svoje noge in si potem poiskati družico, sopotnico, s katero se bosta delila dobro in slabo. Če imaš pa ti doma mamo, ko ti vse naredi, in če imaš ti računalnik, ob katerem ti lahko z različnimi tako imenovanimi ročnimi spretnostmi zadovoljiš nekaterim spolnim nagonom, ja, potem pa v bistvu niti ne želiš imeti ob sebi ženske, ki je lahko včasih tudi muhasta, je lahko tečna kot snest velikrat, je lahko želi imeti prvo besedo, recimo v hiši in tako naprej. Imaš mamo, da zadovolji tiste, bom rekla, nespolne potrebe, za vse ostalo si pač dobiš nekje, ko si tega zaželiš, z mamo pa potem doživljaš, bom rekla, ker ti pač kuha, pere, šiva in tako naprej, dokler lahko. In mimo grede si star 50 let in ko pomisleš, koliko pravih žensk je bilo v tvojemu življenju nenadoma, marsikdo od današnjih moških ugotovi, da zraven mame le še tiste brezimne ženske, ki so pač zadovoljevale trenutne spolne potrebe. Ja, zelo črno slikaš tole sliko, ne hecem se. Ne, sej, to je, glej, Janez, to je pač mrsike, ni pa to povsod. No, sej, zato, ker to izmeri treba reči tako, recimo, da taki ljudje oziroma taki moški, ki so živeli skupaj z mamo, so bili včasih bele vrane. To pomeni 50, 100 let nazaj. Danes pa niso več. In če je v eni vasi takšnih fantov, tam pri 40-ih, 50-ih letih, ki živijo doma starši, recimo, da je to vsak drugi ali tretji, to pa je zaskrbljujoče. Ja, pa še ena zaskrbljujoča stvar, tako da nadaljujeva v tem pozitivnem vzdušju naprej. Veš, kaj me zanima, no? Kakšno je tvoje mnenje v zvezi s tem? Ne vem, če si upazila, no? Ampak zadnje čase po internetu kar precej se mi zdi, no? saj v mojem tem balončku, v katerem sem, mehurčku, da ne rečem kaj drugega, se nekako pojavlja precej teh vzgibov oziroma precej teh namigovanj. In sicer zadnjič, mislim, da par dni nazaj, no? Sem bral en članek o tem, da je bila narejena, da je en seveda strokovnjak, blazni znanstvenik, ki je raziskoval in potem tudi raziskal, kako srečni smo moški in kako srečne so ženske in je ugotovil, da so ženske bolj srečne brez otrok, torej izven zakona, se lahko realizirajo, so bolj zdrave, so bolj zadovoljne, bolj srečne, bolj happy, bolj dlje dočakajo, lepšo starost, itd., itd., itd. Moški pa po drugi strani obratno, torej, da so pa moški bolj tisti, ki so poročeni, da so bolj srečni, da so seveda manj pod stresom, da jih ženska spravi, torej žena spravi na pravo pot, da jih omejuje pri neumnostih, ki bi jih moški seveda počeli, ker smo nagnjeni k samim neumnostima. Ne? To se mi zdi tudi ena taka zanimiva tendenca modernega sveta, da na vsak način smo moški pač neki res neki precej bad. Torej, po eni strani to, po drugi strani to, potem pa seveda poleg tega, ne, sem pa kar nekaj člankov pa tudi prebral, kjer opozarjajo tudi, ne, naš inštitut 8. marec je nekako se pridružuje temu, pa še drugi inštituti oziroma druge organizacije se pridružujejo temu, da je seveda zaradi podnebne krize, da ni pametno imeti otrok, da bomo vsi umrli, oziroma, da bomo uničali zemljo, ne da bomo vsi umrli, ampak da bomo uničali zemljo, če bomo imeli otroke, tudi te razno razne relativno
glasne inicijative ala No, No Kids World ali nekaj tazga, ne vem točen, kako se jim že reče, obstajajo, torej, da je bolj fajn biti brez otrok, da se pravim podnebne krize itd. Kaj so tvoji, glede na to, da si mama, pa glede na to, da, kakor mi razlagaš, si relativno uresničena, izpopolnjena, da tako rečem, kaj misliš, zakaj so ti trendi prevreli in zakaj se zdaj to dogaja, kar se dogaja? No, resnici na ljubo je pač treba povedati, da takšni trendi niso danes. Samo še enkrat ponovim, 50-100 let nazaj so bile recimo na področju današnje Slovenije Kranjske, sta bili mogoče dve ali tri ženske. Največkrat so take ideje širile ženske. Danes jih je pa veliko več. Verjetno so te ideje po večji samozadostnosti zrasle tudi zaradi tega, ker je bila dejansko res ženska, glede na to, da je vseh ozirih, to pa moram priznati, za kar se preživetje tiče močnejša kot moški. Ne nazadnje, Janez, roko na srce, ženske živimo dlje in tudi, ko pridete moški v določeno starost, vas pač ni več, ženske vas v glavnem preživimo, tako. V glavnem. Pa vendar, ženske so tiste, ki imajo občutek, da so njihove prababice se preveč razdajale in niso imele nič od tega za številno družino, mame so se preveč razdajale, preveč so garale, spravljale otroke k kruhu, spet niso imele nič od življenja. In moja generacija, ki je začela permisivno vzgajati otroke, smo jim tudi polagali na srce, v življenju je treba tudi mičken uživati. Ne samo grat, ne samo se razdajati in tako naprej. In seveda vsak sliši samo tisto, kar rad sliši. In ženske so si pač želele ustvariti kariero, želele so potovati, želele so in to vedno bolj, živele so zelo, bom rekla, samozadostno. In ko so enkrat ugotovile, da za svojo samozavest, ki jo imamo oziroma ki jo imajo zlasti mlade generacije, izjemno veliko mlade generacije žensk, zelo težko dobijo moškega partnerja. Zakaj? Zato, ker moški so, bom rekla, tudi s pomočjo mam, so kar precej poženščeni. In ko ženska enkrat to ugotovi, da težko dobi nekoga, ki ne bo vsakih 5 minut telefoniral mami, kako je, oziroma ga ne bo mama spraševala, kdaj pride na večerjo, marsikakšna ženska potem raje živi sama, kar pa ni rečeno, da je to odgovarja. Ko ti enkrat zagovarjaš nekatere vrednote, katere ti mogoče tudi v samoti tvojih štirih sten delajo težave, te spravljajo v slabo voljo, v osamljenost in tako naprej, pač javno ne moreš trditi ničesa drugega, kar si še včeraj trdila, da je belo in ne moreš reči, da je danes črno. In seveda, moški ostaja na enem bregu, takšni kot so, in ženske ostaja na drugem bregu in danes je še ta pojav feminizacije, pojav teh, bom rekla, teh ženskih kvot, čeprav recimo je od sodne veje oblasti do šolstva, do zdravstva, je žensk pravzaprav veliko več kot moških. Če pomislim recimo, da je bilo še po vojni, da so moški kirurgi v bolnišnicah z nekaterimi kolegicami zelo grdo ravnali zaradi tega, ker so bile ženske. Danes temu že dolgo nazaj ni več tako. Ženska je v življenju pravzaprav dosegla ogromno. Je pa res, da so na nekaterih
mestih, zlasti v politiki. V teh bolj vzhodnih državah, da imajo moški v rokah politiko veliko moč, ki jo tudi zelo izrabljajo, se vidimo zdaj to vojno, ki teče v Ukrajini. In če bi ženske imele to moč, verjetno vojn ne bi bilo, prvič zaradi tega ne, ker se nimajo želje v tej smeri dokazovati. Moški pa rabijo kakšne takšne igrače, ki prinašajo svetovnemu miru pravzaprav veliko slabega. In prav zaradi tega, ker moški postaja vedno manj moški v tistem žlahtnem pomenu besede, ženska pa prav s temi različnimi gibanji, ki jih je v svetu še veliko več kot pri nas, postaja neizmerno močna in potem ni več ravnotežja med obema spoloma. Pa še enkrat ne povem, Janez, jaz to govorim iz izkušenj, jaz nisem strokovnjak, pa vendar vse to, kar sem doživela, videla, srečala, kar poslušam, si upam trditi, da se glih velik pa tudi ne motam. To sem ti ravno hotel reči, da sem v trenutku svoje slabosti se, mislim, da 15 let nazaj, ali pa po mojem 15 do 17 let nazaj, sem se vpisal na FDV, torej na Fakulteto za družbene vede. Nisem naredil niti enega izpita. Ampak, sad ne, da bi se hvalil s tem, ampak tako za informacijo. No. Mislim, da vse te tvoje teorije, ki si jih zdaj predstavlja v tem stavku, bi bile zelo, zelo slabo sprejete iz tega znanstvenega vidika, ampak kot veva znanstveno, ne, tako kot sva tudi tam v tem vprašanju, ki sem ti ga pravzaprav, ki je bil iniciativen, da sem ti ga zastavil zdaj ob tem tvojem zadnjem odgovoru, je tudi ta raziskava seveda zajema lahko mogoče delček resničnosti, absolutno pa ne tiste vse resničnosti, še posebej pa se mi zdi, da ne zajema resničnosti, ki pravzaprav ki nam pravzaprav daje polnino življenja, da tako rečem, no? A ne, torej to brez otrok, pa gor, pa dol, ne, te stvari. No, moram reči, da jaz imam 5 vnukov. Sama imam 4 otroke, zdaj imam 5 vnukov in pri nas je dejansko res eno tako netipično stanje, ki ga pravzaprav vsi sodobni trendi zavračajo. Mi imamo še tisto nagravžno socialistično hišo, visoko pritlično, ki ni na tč ne meš. V njej ne more več kot toliko ljudi živeti, mi smo hišo preuredili in živimo 3 družine. To pomeni, mi dva z možem sva se preselila v klet, da sva dala možnost normalnega bivanja 2 otrokama, eni v ulici malo naprej. In vsak živi svoje življenje, veliko se družimo, pa vendar, bom rekla, je ta moja želja biti z otroki, zlasti z vnuki, na tak, bom rekla, starodaven način, kot je bil navadi 30, 50 in več let nazaj, da otroci prihajajo, da se ob njih tudi učiš, kaj je danes aktualno, pa kaj ne. Se mi zdi, da imam te vrednote, ki jih gojimo tudi v naši družin, da so mi še toliko bolj dragocene, prav zaradi tega, ker vidim, da nekje tam zunaj počasi izginjajo. Ker tudi moje generacije, to se pravi starejši, nimajo radi, da jim otroci visijo za vratom. Ker imajo pač svoje želje, svoje hotenja, ki jih v času delovnega obdobja, ko so bili še v službi, niso mogli udejaniti. Za mene je pa dan brez otrok izgubljen dan. In se mi zdi, da tudi na tem področju nisem tipična, prav zaradi tega, kar sem slišala v zgodbah od drugih, ker želim, da ima otrok tisto občutek, da smo družina.
ker družina si pa v tem primeru, če je okoli tebe veliko tistih ljudi, ki ti veliko pomenijo. Sej velikrat se čez teden ne vidimo drugače, ko pač pride šole, pa pride vnuk do tebe, pa ti pove, kakšno ceno je dobo, potem pa ti že pomaha, pa gre na svoje. Ampak ta bližina, ki ti daje neko varnost, ker jaz pri velike mladih ljudeh, s katerimi se pogovarjam, srečujem, imajo prav to pomankanje občutka varnosti. In da imaš nekje v bližini nekoga, ki tam je, vendar ti se te ne oklepa, ko, bom rekla, ko ena pijavka, ampak samo tam nekje je in ti se lahko pri tej osebi oglasiš, kadar je potrebuješ, drugače pa vsak živi ta neko svoje življenje. Sicer sem te hotel še nekaj v zvezi z deci vprašati, ampak te zdaj ne bom, ker sva že čist preveč o teh decih bluzila, no? Ampak ena teorija mi prišla vmes na pamet, pa ne bom zdaj o tem nazaj šel na to temo, ampak bi mogoče, se ne vem, koliko se to povezuje s tem, kar si zdaj na koncu rekla, no? Ampak veš, kaj me zanima tudi, no? Od tega ne vem, jaz nisem prav veliko bral od tebe tega, no, da bi o tem razlagala ali kakorkoli, ampak seveda v tvojih knjigah je začutiti določeno afiniteto do krščanstva, do katolištva, do cerkve mogoče. Kako ti gledaš na te stvari? No? Kakšna je tvoja recimo osebna vera, kaj polagaš v, oziroma kakšno je tvoje mnenje o cerkvi, o katolištvu, o krščanstvu recimo? Ja, to je zelo zanimivo vprašanje. Meni je 24 let nazaj umrl sin. In takrat se mi zdi, da se je v meni nekaj prelomil. Se zdela v eni taki čudni situaciji, ko bi lahko rekla, da je v meni tiste prave vere veliko več, kot je bilo prej, ne hodim pa več k maš. Grem rada v prazno cerko, grem rada, se veliko tudi z duhovniki pogovarjam, imam rada te, bom rekla, te pogovore o smislu življenja, ampak ne na način, da bi bila v cerkvi obkrožena z drugimi ljudmi, ker za vse tisto, kar se je z nekom, ki je nad menoj, ki se pogovarjam, je straven mir pa tišino. Imam nekaj dobrih prijateljev med duhovniki, ki me čist razumejo, ko rečem, da je ta odnos do vere pravzaprav paradoksalen. Da jaz čutim, da je v meni veliko več, kot je bilo, v bistvu me pa tam, kjer bi me mogli videti, me pa ne vidijo. Mm-hmm. Ja, to je paradoksalno, predvsem zato, ne, ker je maša kot taka, je ponavzočevanje te Kristusove daritve in prihod živega Kristusa med nas, ne, tako da to je na taka relativno pomembna za nas katoličane, pomembna zadeva, ne, niti ne v tem smislu, da bi tako kot si rekla, no, mislim, seveda, ne, človek v Bogu hodi tudi po odgovore, normalno, ne, za svoje življenje tudi, ampak predvsem ta občestvenost, pa predvsem ta Kristusova daritev je tista stvar, ki je nekako seveda vrhunec vsakega življenja nekega kristjana, mislim katoličana, ne, ker nimajo vsi kristjani evharistije na tak način, kot jo imamo katoličani. Tako da ti vsem predlagam, no, vsem ti predlagam, da se mogoče majčkem poglobiš v to skrivnost tega darovanja, te žrtve, no, za nas, ne, ki je iz ljubezni dal vse za nas do konca, tudi to zapuščenost od svojega očeta, s katerim sta bila eno, ne, torej nerazdružljiva, se je čutil zapuščenega v tem smislu in je to so ene velike skrivnosti, ki se mi zdi, da jih je vredno razumeti, no, ne, ker ko mene en reče, ja, sem veren, pa ne hodim v cerku, pa ne hodim k maš,
pa je bogač v tam v hribih, pa ne vem kje, a ne, se to vse seveda drži, a ne, ampak se mi zdi, da je, še, da je vera, oziroma da je, ja, da je vera veliko več kot to, no, in da se splača te stvari tudi mal podigati, a ne, da tako rečem po domače, torej raziskati, se poglobiti vanje in tako, da se veš, kako je, ne, se z vsemi stvarmi, tako Milena, ne, ko človek boljše razume, oziroma ko se bolj poglobi, boljše razume in bolj smiselnemu zadeva rata, ne, tako da glede na tradicijo cerkve je tudi, se te nočem zdaj evangelizirati, kvele, da naš mislila, sam povem ti kot prijateljski nasvet, glede na to, da se kot prijatelj danes pogovarjava tukaj, a ne. Ker se mi zdi, da lahko samo profitiraš, a veš, da je človek česa vsi romašen, tudi ta občestvenost, ki se dogaja ob Kristusovem oltarju, ne, ker župnik sam ima težko mašo, ne, mora saj eden ali par ljudi biti zraven, ne, da ima župnik lahko mašo, je mislim, da lahko daruje mašo, se mi zdi, da je tisto, kar je on the next level, da tako, mislim, se zase malo tako čuden rekel, no, ampak za me je tudi, me je vsi tepel za to, kar govorim, ampak nima veze, skratka priporočam ti, da mečkem bolj začneš odkrivati tudi to skrivnost maše kot take, ne samo tega, a ne, tako no, to se mi zdi, da lahko zelo obogati slehernika, takšnega in drugačnega. Veš, to so stvari, ki v življenju pridejo, zlasti ta odnos do vere, ki pride, naredi v teb eno spremembo in potem se zgodi nek trenutek, pa spet doživiš, da se odpreš na nek drug način. Ker pri veri, ki jo imamo zlasti Slovenci, je narobe, če lahko to tako rečem, to, da je zelo veliko te tradicije. Da ti moreš nekaj narediti, da ti moreš nekaj iti v nedelo kmaš, da ti moreš, pa vendar, ko pogledava, mislim, tole lahko oba zelo odkrito rečeva, kaj se vse v tej slovenski aktualnosti dogaja, pa glede na to, da se izrekajo, da so verni, tudi takšni, ki morda tega v praksi ne pokažejo, potem je dejansko res, jaz včasih sama pri sebi razmišljam, koliko se pa Slovenci sploh znamo z vero soočati, pogovarjati z nekom, ki je nad nami, na kakšen način. A je res veren samo tisti, ki to pokaže na zunaj, a je mičken teh, bom rekla, tega duhovnega tudi v onih, ki to nosijo v sebi in nekako potem živijo. Ker jaz bi velikrat res raj videla, da bi mogoče te zunanjosti bilo manj, pa da bi bilo tega več na duhovnem področju, da v teh naših medsebojnih odnosih, ker medsebojni odnosi, ki jih imamo Slovenci, trenutno, ki jih čutimo eden do drugega, ali pa ki jih tudi izražamo, to meni všeč, no. To recimo tudi v manjših krajih, kjer so cerkve še zmeri polne, pa vendar je tiste, bom rekla, tiste neke globine, ki nekako kaže na to, da ljudje, ko zapustijo cerkvino ladjo, ko je konec maše, nekako vse tisto vero, kot da bi pustili tam in je ne nesejo več seboj in je ne živijo v vsakdanjem življenju.
In ko bi Slovenci nasplošno mičken bolj živeli vse tisto, kar nam duhovniki prmaš ali pa tudi sicer govorijo ali pa kar mi poslušamo, se mi zdi, da bi bilo tudi stanje danes v slovenski družbi veliko bolj drugačni, kad je. In ta razkol med tem, kako bi bilo, pa med tem, kako ni, je za moje pojme glih ni dober, no? Ni v redu. Premalje teh praktičnih dokazov vere oziroma preveč je te, recimo, te tradicije, premalj pa je tudi dejansko živeti po veri. No, seveda se lahko... To bi jaz traj videla, no. Ja, seveda se lahko delno strinjam s tabo, ne, da sicer je tako, ne, zdaj pri mlajših generacijah tudi ta tradicionalizem v tem smislu, ki si ga ti omenjala, ne v kakšnem drugem, da me ne bo spet kdo za ušesa, ga je vedno manj. Ne? To je bilo bolj še v moji generaciji še veliko tega, torej, ko sem jaz bil še otrok, ne? Se mi zdi pa, seveda se tudi temu pričajo tudi obiski cerkva, koliko je obiska, koliko ga ni. Je pa to, se pravim, se strinjam sicer s tabo, ne? Ampak kot je rekel dobrodušno rekel papež v neki priliki, kdo sem jaz, da bi sodil, ne, tudi tukaj ni na meni, pa tudi mislim, ni na meni, da bi sodil kogarkoli, kakšno je njegovo srce, kakšna je njegova notranjost, ko pride, tako kot si rekla, iz te cerkvene ladje, a ne. Se mi pa zdi, da kljub vsemu, a ne, da seveda je tistih. Če rečeva, da, a ne, to so zdaj te posplošovanja najne, a ne, ki jih mogoče skozi celo, pa ni nič narobe s tem, a ne, se samo določene družbene pojave secirava mečka na tak, na drugačen način, a ne, in seveda se oba dva zavedava, da ne morava absolutistično zagovarjati nečesa, da to pa vsi tako, pa tako naprej, a ne, ampak se mi zdi, da je vedno več neke pristnosti, tudi krščanske, katoliške pristnosti, no, da ljudje bolje razumejo nekateri, zakaj se gre, seveda pa statistike, ne, tudi statistike, čiste preproste, ko se ljudi vpraša, ali verjameš v to, da je v Evharistiji res Jezus, da je pač resnična prisotnost v Evharistiji Jezusova, ne, jih bo 70% rekel, da ne, tudi tisti, ki Evharistijo prejmejo, ne. Da je to nek spomin, da je to nek, ne vem, marsi kakšni odgovori bi prišli, a ne, ampak nisem hotel tega na ta način začeti, a ne, ker mislim, predvsem sem se na te obrnil, Milena, pustva druge, kako drugi hodijo, a veš, pa kako drugi to, a ne, se pravim, a ne, nikoli človek ne vidi v srce, nikoli človek ne ve točen, kaj ljudje, ki grejo noter, pa ki pridejo ven, kaj nosijo s sabo, pa na kakšen način jih to zaznamuje, pa a ne, kam gredo pol iz te ladje, ali grejo v neko sprejmajoče okolje, ali grejo v nek peku, da tako narekovajih rečem, ali grejo, kaj viš, kam grejo. Ne. Samo to sem hotel reči, no, da sem predvsem tebi na srce to položil, pa pustva une tvoje žirovce tam gor, ne hecam se. Se to govorim na splošno, ne, v mehkih krajih, mislim, ker recimo trenutno, ker pač oba živiva to slovensko družbo ta trenutek, pa vemo, koliko je razklanosti, pa bi pričakovala recimo glede na to, da je bilo še, ne vem, še nekaj let nazaj, da se jih je tam 70-80% pač izkazovalo za kristjane, bi nekak pričakovala, da je tega krščanskega obnašanja drug do drugega, da bi bilo mičkeno več. Ker jaz sem zelo, bom rekla, ker nisem pač iz stroke, to ves čas ponavljam. Imam zelo rada, da se tista teorija spremenijo v prakso.
Ker teorija je meni lušna. Vse jaz tudi berem različne knjige, spremljam mrsikej vem, pa vendar me na koncu zanima, kako nekdo svoje življenje udejanja v praksi. Recimo, zdajle ena vas, ki nasprotuje temu, da bi tam živeli ljudje z Downovim sindromom. Kako je to mogoče? To ni civilizacijsko. In recimo v Mariboru so proti ukrajinskim beguncem. Ko sem jaz to slišala, je to mene zelo prizadelo. To ni človeško, da ti nekomu, ki potrebuje pomoč ali ki je del neke naše družbe, da pač jemlješ pravico, da nekje tam v bližini tebe živi. Razumem, da so ljudje proti, da nekdo, ki v tvoji vasi ubije svojo babico, da se potem vrne nazaj. Popolnoma razumem. Tudi jaz bi bila proti. Pa vendar so določene stvari, ko me pa srce boli, ko se vsa tista teorija, ko govorimo o tem, kako smo dobri, sprejemljivi, kako smo za vse drugačne, kako smo odprti, pa ob takšnih malenkostih padejo na izpitu. Ja, jaz sem že ob več priložnostih sem predlagal našim škofom, da bi nas končno proglasili za manjšino, ne? Torej, da se nehamo slepiti, da nas je 60-70%, ampak da nas je v bistvu res samo še tistih 10-15%, torej, da smo manjšinska skupnost ali kakorkoli že, ne? Se mi zdi, da bi tudi tvoje dileme lahko bile s tem malo razrešene, ne, malo se hecam, no. Veš, kaj me še zanima, no? Sicer najprej sem rekel, a bi začel s tem, a bi to ponil vmes nekako na koncu ali kakorkoli, ampak precej si bila, kako se temu reče, po zobeh vlačena, se verjetno si to že kje razložila, no? Ampak jaz nisem toliko spremljal tega. Torej, po zobeh so te vlačili zaradi tiste izjave v tisti oddaji, kaj ste vem, kaj že tista oddaja na RTV-ju, zaradi tistih psov pa te zadeve. Kako gledaš zdaj nazaj na to stvar? No? Ali si, mislim, se pol ne vem niti, kaj so bili tvoji odgovori, a si se kaj ven vadila, a si dodatno obrazloževala to zadevo, ali kako je bilo, ampak daj to meni malo pojasniti, no? Prosim. Preden karkoli rečem, ne povem, da imamo v naši širši družini trenutno psa Ajera in imamo mačko Zojo, imamo neugotovljivo število akvarijskih ribic, imamo papigo in imamo morskega prešička. Trenutno. Ok, zdaj sem naredila... Zdaj si naredila to, kar so levičari od tebe pričakovali, da boš pač razložila svoj stav, lahko zdaj pa lahko poveš. Ja, okay. No, in glede na to, da je vnukinja, ki obiskuje drugi razred, zapresežena čebelarka, jaz se bojim, da bomo imeli, če ne drugega, v zelo kratkem času tudi kakšen pan čebel tamle na vrtu. Pa vendar, to, da imamo toliko živali pri hiši in da so pravzaprav živali od moj pokojni sin Tomaš je pripeljal v hiši prvega psa. Od takrat naprej so živali skos pri hiši, pa to nekako ne spremeni tega mojega stališča, da je najprej človek na prvem mestu, potem je polovica vesolja in potem so živali. Ker danes je pa marsikje ravno obratno. To pomeni, da
grem po Ljubljani, vozijo ljudje kužke v otroških vozičkih, skupaj z njimi spijo v posteli. Mi smo imeli mopsa Poldeta in kadar sem mopsa pelala na sprehod, je on prevrnil tam po travniku mrsikej in potem smo se srečali neko gospo in ga je vzela v naroče in poljubljala po smrčku, pa sem jim veliko krat rekla, ne počni tega, ker je ravno kar vohal in počel še mrsikej drugega s stvarmi, ki niso ravno za človeška usta, pa je bila jezna name, zakaj jo svarim. Mi sodobna civilizacija smo zelo izbrisali to črto med živalmi, med ljubeznjo do živali in med tem počlovečenjem. Tudi številni psihologi, psihiatri nas opozarjajo, da smo prekoračili to mejo in da to pravzaprav ni dobro, ker marsikje se tudi mladi pari raje odločajo za kužka ali za muco, ne pa tudi za otroka. In to, če še enkrat uporabim to besedo, to ni prav. To ni prav. To nima z mojo ljubeznjo do živali čisto nobene zveze, ker ljubezen do živali je pač tukaj. Ta odnos, ki ga imamo do živali, pa ni tisti ta pravi, ki ga bi mogli imeti. Ker zvečer zaspimo ob partnerju, njega objamemo, mogoče če imamo psa v stanovanju, mu pač rečemo lahko noč, ga počohamo, karkoli že, ampak vse tiste človeške nežnosti pa dajemo človeku. Žival je pač naš sopotnik, naš prijatelj, naša Zoja je pač tam zato, da pride, da ima občutek, da ni sama, ko leži tam zraven mene na tleh, ampak nimam pa jaz tega občutka, da bi morala Zojo vzeti v naročje in z njo ravnati kot z majhnim otrokom. To delam z našim Tamalen, ko je star 2 let, nikakor pa ne z živaljo. In samo to sem želela povedati, da odnos do živali mora biti do drugačen kot do človeka. Amen, pika. Tukaj se pa ne da. No, se to si, ko si to povedala, si marsikomu, kako se temu reče, stopila na kaj s tvem kaj. Ampak daj mi vse še to malo bolj razložno, kar me zanima. Tisti, ki zagovarjajo torej nasprotno stališče od tvojega, torej, da je ljubezen, uporabljajo pogostokrat floskulo ljubezen je ljubezen, ne, saj, da bi kdo vedel, kaj to pravzaprav sploh pomeni, ne ve. Ampak daj mi to razložno, o čem se razlikuje pravzaprav ta ljubezen? Jaz sem malo si že rekla v zvezi z nežnostmi kot takimi, ampak menda niso samo nežnosti do živali različne od nežnosti do človeka ali kako, mislim, kako je zdaj s tem? Kaj ta ljubezen, v čem se razlikuje, ne vem, do neke živali ali pa do človeka? Kaj misliš, da je tista glavna poanta? Pa ti bom pa lahko mogoče celo jaz povedal, kaj jaz mislim, no, ampak najprej ti povedal. No, seveda, glavna poanta, recimo, če sva že pri tej duhovnosti, živali nimajo duše. Imajo te radi, ampak imajo te radi do določenega trenutka, potem pa zlasti naša Zoja zna predvsem poskrbeti zase. Pa še nekaj moram dodati. Morda bi bil to moje stališče kaj drugačno, če ne bi imela ene zelo boleče osebne izkušnje, takrat, ko mi je umrl sin. Sem kakšne pol leta zatem sem bila povabljena na en rojstni dan in tam je bila neka gospa, pride do mene, mi plane okoli vratu.
In mi med jokom reče, tudi jaz sem doživela tako izgubo, bilo je hudo, skratka, jokala je na moji rami in sem je v bistvu zaradi teh solz, ki so je tekle od dna srca, zasmilila, potem pa mi le izda, da je poginu maček. In tisti občutek, a veste, Janez, da je svojega mačka primerjala s smrtjo mojega sina, to je bilo za mene tako neznansko boleče, da jaz še donsko, ko se spomnim na tiste trenutke, mi ni lahko. In če ne bi bilo tega dogodka, bi verjetno na vse to počlovečenje živali gledala drugače, tudi opazila verjetno ne bi kot mrsike drugega sploh opazne, ki me nič ne briga in se ne vtikam v življenje drugih, pa vendar tisti dogodek je mene tako globoko pretresel, da si nek človek drzne primerjati mačka, žival s človekom, z mojim sinom, mislim, to je bilo nekaj za mene osebno nezaslišenega zlasti, še ker ta bolečina za nekom, za otrokom, če ga zgubiš, to nikoli ne ostane. In ko pomislim, da je nekdo to primerjal, tam, tudi če imaš mačka, je pač maček. Ko eden pogine, dobiš drugega, se na njega navežeš, traja 10 let in kupiš naslednjega. Ne? Ampak otrok, to ni žival. To je nekaj, ki ti je pomenil največ na svet. Ja, se strinjam z vsem tem, kar praviš, tudi o tem, predvsem o tem deljenju duše, ne, ko si med sabo dušo delimo pravzaprav sploh še, in še najbolj s svojimi otroci in tako, ja, da je to seveda neprimerljivo. Tako da ne bom pametoval, kaj sem ti hotel povedati jaz v zvezi s tem, ampak še eno stvar, mogoče za zaključek najinega pogovora. Ne vem, če se spomneš, ampak jaz sem prvič s tabo enkrat polemiziral že kar nekaj časa nazaj, in sicer je bila tema te polemike najne so bili tatuji. Ne vem, če se spomneš ali se ne, verjetno toliko teh pogovorov daš na razno raznih družabnih omrežjih, pa na vsem skozi, da najbrž ne, no, ampak takrat sem zastopal, sicer, ko se jaz z ljudmi pričkam, nikoli se ne pričkam, pravzaprav, ampak ko razpravljam na teh družabnih omrežjih, se postavamo neko stališče, ki ga potem skušam argumentirati in tudi sam sebi razložiti oziroma tudi sam sebi dati neke istočnice za razmišljanje, no, da lahko si ustvarim neko svoje mnenje, tudi prek tega, kar jaz rečem, pa seveda prek tega, kar drugi rečejo, ne, ko nekak se veš, ko malo provociraš, pa pol ti drug kaj še na to odgovori, pa tako, ampak moram ti priznati, da stališče do tatujev, se mi ni kaj dosti spremenilo, no, od takrat, ko sva midva to kakor vem, si dala ti en tatu narest, ampak jaz sem zmeram, pa še zmeram, no, zmeram sem, imam malo občutek, da produkcija tatuja na človeški koži za sabo nosi neko ranjenost, tako ali drugačno, ali pa mogoče nek manko, da, ampak to je zdaj že malo grdo rečeno, no, ampak recimo, mislim grdo, mogoče pa tudi ne, no, kaj se bom zdaj von vadil, tako ka se sti prej pa ure za te žvaline, hecam se. V glavnem, pa si takrat mi razložila to stvar, to, da si ga želela, pa si ga naredila, no, pa me zanima, no, da je še uživo mi povej, kaj misliš o tem, tudi o tej moji teoriji. Mislim, ker moram ti priznati, čist po pravic povem, tudi ko si dajo osebe, ko so okrog mene, recimo, ko si dajo tatuje, nekak lahko človek vidi, zakaj si dajo tatuje. No, da ni to pač zaradi tatuja samega ali pa zato, da bi se res polepšal ali pa ne vem kaj naredil sam sabo ali pa kakorkoli, ampak da je nekaj odzadi, no, da je neka življenjska, pa da me navzde spet kdo, življenjska rana, recimo,
od zadaj, sploh pa vidim pri ljudeh, ki so pa izrazito potetovirani. No, moram ti priznati, da nisem še, da nisem še pa se te kategorije so zmer občutljive, ne, ko govorimo o normalnosti, o odklonih, o patološkosti itd. Ne, to je zmeren zelo kočljivo govoriti o teh stvareh, ampak moram ti priznati, da mi je nekaj patološkega na tem, da si ljudje dajo delati tatuje. No, pa kaj misliš o tem? Lej, če ne bi v neki družbi mi nekdo rekel, da se za žensko par 65-ih ne spodobi imeti tatuja, ga jaz sem kol ne bi imela. Kaj si pa ti, da men govoriš, kaj jaz lahko imam, kaj pa nimam? In sem si dala na res par 65-ih letih tatu, en tak mičken tatu knjihce tukaj na rami. Iz živega nasprotovanja, kaj boš pa ti meni govoril, kaj jaz lahko naredim, kaj pa ne. No in seveda, že čisto na začetku najenega pogovora, ko sem ti povedala o tisti rdeči cuni, zakaj sem jaz začela raziskovati intimo. Zato, ko se reka, da se to za žensko, ki je spodobna iz verne družine, ki hod vsako nedelo k maš, ki ima moža že koliko let, skoraj 50 let, 4 otroke in tako naprej, da se ne spodob, da raziskuje intimo. In če mi ne bi tega govorili, Janez, verjetno jaz bi že zdavnaj nehala. Ampak ti boš meni govoril, kaj se meni spodob, kaj se pa ne. In seveda, z zelo podobnih razlogov sem si dala narediti tatu. In gotovo, seveda, doma, ker me razumejo, ker vejo, kakšna sem, ker vejo, da meni ne smejo reči, ti mami, ti pa ne smeš danes pospravljati. A ne, ker vejo, da mi potem začela pospravljati in bom cel dan pospravljala, ker meni to požene kri po žilah. In sem si dala tata tu narediti in sem strašno ponosna na njega. Samo zaradi tega, da dokažem, da nekdo par 65-ih letih je pa lahko tako trapas, da si da nekaj narediti, čeprav je meni popolnoma vsem za tatu. Razumeš? Popolnoma vsem. In tudi recimo, dokler ga jaz nisem imela, jaz sploh nisem videla ljudi, da imajo tatuje. Sno pazila, da ga imajo, recimo, po celem telesu prišpikan. Ampak kakšen mičken, ne vem, jaz nimam nič proti. Ne bi si ga pa dala, zato, ker sem zadostila temu, da ga imam zato, lahko sama sebi dopovem, da če mi nekaj paše oziroma če nekaj želim narediti, to naredim in nikar se nekajšen drug ne vtika v te moje zelo intimne osebne zadeve. In tudi svojim otrokom jaz tega nikoli ne bronila in si mislim, če ima le kdo mičken moje trme vseb, potem si bo dal potatujati, boh ved kva vse, od glave do nog. Veste, to, Janez, to je pa res. Samo zato, da par 65-ih letih lahko delam glih kar če. In je pa res, no, da sem rekla, da bom šla par 70-ih skoč s tistem, kaj že tista špaga? Bungee. To pa ne gre. To me je pa strah. Za 80 ga mogoče. No, Milena, prav lepa hvala, da nisi zaenkrat še ovrgla mojih teorij, kdo si daje delati. Ne. Si pa lahko, je pa par vsem tem, recimo tudi par tatujih, kot par vsem tem, kar so se mi dva danes pogovarjala, da izjeme so pravilo. To pomeni, da ne glede na to, kaj se slabega dogaja, ne glede na to, kaj je v življenju, v medsebojnih odnosih narobe, so zmere izjeme tiste, ki peljejo življenje naprej, ki naredijo življenje bolj plemenito, zaradi katerih ne nazadnje
je vredno tudi mičken stisen zobe, se potruditi in tako naprej. Tako da tudi moj tatu naj bo en tak dokaz, da lahko tudi ljudje, ko so starejši, počnejo ne nazadnje tudi pozitivne neumnosti. In ustvarjajo in naredijo, bom rekla, svoje življenje lepo in plemenito. Evo, Milena, tole si super zaključila. Jaz te ne bom več matral, moram se ti pa prav lepo zahvaliti za tole danes. Seveda bi lahko še marsikaj predebatirala, politike namreč se nisva čisto nič lotila, ampak škoda, še se zaprekal. Škoda. Ni škoda, to ni škoda. Tako da res prav lepa hvala za tole danes. Tako da še enkrat povem za tiste gledalce in gledalke, ki naju bodo spremljali, lepo povabljeni, da komentirate post festum na YouTube v tale najin video. Link ostaja isti, kot je danes, tako da Milena ga lahko tudi pol post festum deliš in pa torej dobi eno knjigo, tist, ki bo komentiral, sem rekel, to sem ne vem, sem rekel, nisem. Hkrati se pa lahko tudi naročite na kanal, naročite se, lahko spremljate Mileno na Twitterju, mene tudi na Facebooku, pa na Twitterju, tudi mal, sicer mene na Twitterju, bolj mal na tebe mal več. Tako da to. Milena, bi za kaj za konc povedala, imaš kakšno vprašanje za me mogoče še ali pa kaj? Pravzaprav bi zelo rada povedala nekaj, da nekdo je rekel, da je moja trilogija Ogen, rit in kače niso za igrače, kot nekakšna biblija vseh teh medsebojnih odnosov zadnjih stoletij in tisti, ki se danes lovi, ki ima probleme z različnimi travmami, velik stvari razreši že s tem, če trilogijo prebere. In pravzaprav je to moja zelo pobožna želja, da bi ljudje, bom rekla, si se bolj držali tizga pregovora, kateri je bil bolj znan včasih kot danes, to pa je, da pomagaj si sam, pa ti bo Bog pomagal. In tudi pomaga si sam na ta način, da kakšno stvar o tem, kako so reševali probleme drugi, da se v to poglobimo in tudi lastne probleme lažje rešujemo. Pri tebi, Janez, me pa zanima nekaj, a ti verjameš v feminizem ali ne? Zdaj ne vem čisto točen, kaj me sprašuješ, a ne? Ko se pogovarjamo o feminizmu, se lahko različne stvari pogovarjamo. A ne? Jaz verjamem predvsem, tako kot zagovarjajo nekatere teorije, v torej, equality of opportunity, torej, da smo vsi, da se vsem omogoči enaka štartna pozicija. Zdaj, kdo pride na kakšno štartno pozicijo, pa kdaj pride, pa kje pride, pa kako pride, je seveda odvisno od vsakega posameznika. Ne? Zelo so mi blizu nekateri misleci, ki poudarjajo to, kar pravzaprav skozi najem pogovor ves čas ti poudarjaš. Ne? Recimo, predstavljena mi je bila statistika, zdaj, ko sem nekaj ene debate se spustil, da je samo 20-25% strokovnjakov, ki pride na televizijo žensk. Ne? Torej, glede na to, kako so danes ženske izobražene, da so praktično fakultetno že bolj izobražene kot moški, jih ta statistika preseneča. Ne? In seveda si želijo, da bi bilo žensk več in da dajmo nekaj narediti za to, da bo žensk v teh oddajah več. Jaz ti pa moram priznati, da nisem za tako zelo proaktivno spodbujanje tega, ker verjamem, da vsaka ženska, ki bi želela kot neka strokovnjakinja v neki televizijski oddaji biti, da bi tudi bila, da jo pravzaprav sistem kot tak, torej neka sistemske zadrege, ne ovirajo pri tem, da ne bi imela te možnosti recimo pridati v neko oddajo pa razložiti svojih strokovnih pogledov. Ampak, če pogledam recimo svojo ženo, ne, ki je tudi strokovnjakinja na pedagoškem področju, vsaj jaz jo imam za strokovnjakinjo sama, verjetan bi me mečken udarila zdaj po riti, ne hecam se, ker pravda, mislim, ker ne, v sebi ima
kot marsikdo drugačno mnenje, ampak ne predstavljam si je, da bi šla v neko televizijsko oddajo pa tam te svoje strokovne poglede razlagala, ker je enostavno te stvari v, taki, v takem smislu ne zanimajo. Ne? In tudi se mi zdi, no, sploh v, v zahodnem svetu, ko je omogočen, tako kot sem rekel, ne, torej, torej ta equality of opportunity, torej da imamo vsi nekako štartne pozicije, enakovredne, recimo, ne? Da te razlike moške, ženske, jih ne moramo kar prestaviti. No? A ne? Tako da, a veš, zdaj, če govoriva o feminizmu v tem smislu, da bi mogle ženske enako biti zastopane na vseh položajih, je meni to blazno delač. No? Blazno delač od nekega razmišljanja, ker, a ne, ker tudi moških, tako kot sva že ugotavljala, a ne, kljub temu, da je po vojni, tudi ne samo v zdravstvu, ampak tudi v šolstvu, da so bili pretežno moški, a ne, da je ženskih bilo tudi v šolstvu zelo malo in a ne, med tem, ko je pa danes ravno obratno, so pa same ženske v šolstvu, pa je moški so zelo za vzorec sploh v osnovnem šolstvu. A ne. Da bi zdaj nekaj umetno, umetno delali na tem, da bo tega več, kljub temu, da to nekomu ni v interesu, meni to ni blizu, no, tak način razmišljanja. Torej, ta equity moment, torej, da se ustvarjajo enake ciljne enaki cilji, torej enaki rezultati, mi ni blizu. No? Tako da ta sodoben, če sem, če sem se na ta pravo stvar navezal, ta sodoben pogled mi ni blizu. No? Tudi kar se tiče ostalih, recimo temu marginalnih ali marginaliziranih skupin. Ne vem, sem ti odgovoril na vprašanje, ti nisem. Seveda mi pa je zelo pomembno, da smo pa prišli do stanja, do kakršnega smo danes, kar se tiče v določeni meri smo seveda šli čez mejo, tudi tega smo se malo dotaknilo na enem pogovoru, a ne, na kakšen način tudi ženske, na nek način, torej Roman Vodeb bi rekel, moškinje kastrirajo moške, a ne, ampak, ampak v principu to, da, da imamo enake štartne pozicije, se mi zdi zelo edino normalno, no, da tako rečem, a ne. Ampak kvote so mi pa, kvote recimo v, v, v kakršnikoli smeri so mi pa tako, mi, mi pa niso všeč, no, ker s kvotami se mi zdi, seveda, mislim, se mi zdi, da je več problemov kot koristi, predvsem v smislu tega, da, da na nek način ponižujejo sposobnost tistega, ki rab kvoto za to, da bo nekam prišel, ne. To je prva stvar, druga stvar je pa tudi to, da takoj, ko začneš uvajati kvote, da, da pade meritokracija, kar se mi pa zdi, da je tist bistvo, ne? Torej, da naj tisti, ki so najbolj sposobni, da naj, da naj furajo stvari ne samo v politike, ampak tudi na vseh ostalih področjih. Ne? Tako da, če so ženske najbolj sposobne, naj ženske furajo in naj sistem omogoči, da tisti najbolj sposobnejši fura tist, kar je za furat. Ne za zafurat, ali kako se reče. Tako da, to je na kratko, no, če sem ti odgovoril kaj na, na, na tvoje vprašanje. Ja. No, moram pa reči, no, za konc, da močne ženske so obstajale že od nekdaj. Samo, da so bile včasih, so to svojo moč izražale bolj v ozadju, bolj potihem in kljub temu, da so pred 100 leti ali pa na začetku 20. stoletja bolj kot ne živele v strogem patriarhatu, pa so marsikdaj držale tudi takrat ženske matere, zlasti kakšne tašče, usiniti v svojih rokah. Saj rečem, to življenje moramo bolj v podrobnosti poznati in potem tudi lažje razumemo, zakaj je danes tako in zakaj ni malo drugače. Bi pa sam to še dodal, no, zdaj sem se spomnil, ko si še tole rekla. A ne, ko sem govoril z Niko Kovač, ko sem jo tudi imel v svoji dodaji, si lahko pogledate tudi na konzervi na YouTube podcastu oziroma podcastu pač na YouTubeu. A veš, problematično se mi pa zdi to razmišljanje, no, to sem Niki Kovač tudi povedal. Moram priznati, da mi gre blazno na živce, da bi z Niko Kovač nekaj govoril, pa se finga delal, pa zdaj s tabo bi pa pluval čez Niko Kovač, sem že Niki Kovač to povedal, sam zaradi zasnitu to povem. Skratka, se mi ne zdi, oziroma se mi zdi skrajno, ne, a ne, ker ona je omenjala recimo neke
neke pomoči, ki so zdaj v koroni bile namenjene določeni skupini, spustile so pa določeno drugo skupino in ta skupina je bila skupina samohranilk in tako naprej. Ne? Ampak ta ukrep, ki je bil sprejet, seveda ni bil sprejet za to, da bi izpustil samohranilke, ampak določeno skupino oseb, ne glede na to, a je to oče samohranilca, je mati samohranilka ali tako, ampak vse se na tak način polarizira oziroma na tak način militarizira, če sem zelo grob. No? In to se mi pa zdi čist kontraproduktivno. No? To, ta fight med moškim in ženskim principom, ki so ga nekate, mislim, ki ga je predvsem se mi zdi, no, sej lahko, da se motam popolnoma, predvsem feminizem povzdignil, čez meje normalnosti, torej čez meje tega, da bi ustvarjal neko okolje, kjer bi skupnimi močmi in svojimi različnostmi gradili neko lepšo družbo, ne pa da se na tak način fajta, to mi je pa blazno delačno, to pa moram priznati, da mi je izrazito ni všečno. Lej, vse to, kar si zdaj povedal, bi lahko rekli, stran od oči, stran od srca. In če bi bilo več teh stikov med moškim in žensko, ki jih je danes skozi manj, če bi se več družili, če bi bilo več tiste pristne prave intime med njimi, potem bi se vse ta, bom rekla, energija nekako sproščala med dvema človekoma, tako se pa oddaja vsak sam, ker nimaš ob sebi nekoga, ki bi ga imel rad, s katerim bi delil dobro in slabo. In zato, ker je danes takšnih, ki živijo sami in ki v svoje samskosti ali uživajo, ali pa morda tudi ne, vendar, ker je ta samskost postala, bom rekla, že ena priljubljena forma sodobnega človeka, je potem veliko več tega, ko govorimo stvari, ki bi bile v bistvu lahko zaradi tega, če bi živeli bolj skupaj, če bi se bolj družili, če bi bilo več te pristne prave ljubezni med obema spoloma, tudi te, bom rekla, energije, ki bi šla v napočno smer, bi jo bilo definitivno veliko manj. Ker če čutiš potrebo po nekom po neki, bom rekla, da te nekdo prizna, pohvali, pač najprej počakaš, da ti to pove tvoj bližji. Ker če ti on ne pove to, kar čutiš, da bi ti moral ali pa kar želiš, da bi ti povedal, potem to potrditev iščeš nekje zunaj. In to ni dobro. Se strinjam, ker tudi problem te potrditve, ki jo dobiš od odzune, je vedno, to je vedno dvorezen meč, ne? Ker pravzaprav neko korektno, pristno, resnično oceno o tebi lahko da samo nekdo, ki te res dobro pozna, ne? In če te nihče res dobro ne pozna, ne? Pravzaprav taka ocena, tak feedback je bolj malo vreden, ne? Sicer ti lahko godite, se nisem izuzeti iz tega, absolutno ne, a ne, mi lahko godi, mi lahko da dopaminski nek kik ali ne vem kaj ne rečem, ampak hkrati pa se zavedam, da ko sem svojo ženo recimo v takem zaupanju, ko si lahko poveva stvari tudi tiste najtežje, a ne, pa najgloblje, pa se na tak način brusva med sabo, a ne, da edin tist je nekaj, kar je res vreden, mislim, kar je res vreden, ne, tako da ful ne razumem, moram priznati, zdaj sme čist nahajpala za na konc. Moram priznati, da ne razumem oseb, ki mislim, ne razumem, seveda razumem, ampak na nek način... Ne, na nek način mi je žal, tako, da ljudje se zbežijo stran, a ne, ker vsak človek ima napake, a ne, in mislim, svoje napake priznati je precej težko, a ne, se to vsi smo ogromenkrat soočeni s tem, sploh, če so te naše napake še povezane s tem, kar nam veliko pomeni,
pa kar nekak ven, ne, tako, kot si prej rekla, nekaj govorimo, drugo pa delamo, ne, vsake kdaj v tej formi, v tem modu, da nekaj poveš, pa narediš že naslednji trenutek čist kontra svojim. V glavnem, ko te nekdo upozarja pol na take napake, kot je neka zelo ljubeča oseba, ki je ob tebi, pa ki te dobro pozna, pa ki ve, kaj si, pa kaj si sposoben, pa ti želi pomagati, da določene napake svoje na nek način tudi koregiraš, da tako rečem, ne razumem, zakaj ljudje bežijo stran od tega, no, od te res najglobije intime, mislim, ne razumem. Še enkrat rečem, seveda razumem, ampak žal mi je, da se to dogaja, no, in se dogaja vedno bolj, kot sva tudi skozna in pogovor to malo razdeljevala, no, ker se mi zdi, da te to dela tistega pravega človeka, no, da te tistega, kar v resnici si, naredi pravzaprav to, da se v svoji globini zavedaš neke neumnosti, ki jo razmišljaš, ki jo delaš, ki jo in se nekako soočaš z njo, no, to, da te to dela pravzaprav človeka. No, tako. No, seveda v teh stvareh bi bilo fajn, da se več na glas govori, ker jaz imam pač to srečo, da mi je prav zaradi teh raziskav o tej intimi, da sem dobila zelo trdo kožo, ker veliko ljudi se o teh stvareh niti ne upa pogovarjati, pa vendar na koncu zmeri rada rečem, tudi če sem povedala kaj narobe, tudi če se s čim ne strinjaš, tudi če sem stopila na kakšen žul, tudi če sem v tebi vzbudila jezo, poskusi vse o tem, kar te je na meni motilo, v pogovoru z nekom razčlenati, lahko tudi mene pokličeš. Nikar pa ne počni tega, kar zelo radi počnemo. Da tistega, ki je v tem primeru mene, zmerjaš, popljuvaš, mi poveš, da sem neumna, da sem tepka in tako naprej. To ni pogovor. Tukaj je samo par besed, ko se v bistvu stvari, dileme, način življenja, ki ga živimo, sploh ne razreši, vse se lahko razreši v pogovoru. In tega pogovora je med nami veliko premalo in moralo bi ga biti več in tudi takšnile pogovori v živo, kakršen je naj in danes, naj bo po mojem mišljenju nekaj stočnica za ob kavi, ko ljudje poklepetajo ali pa ko si, ne vem, ko so v bazenu, v savni, kjerkoli, da polemizirajo, nadgrajujejo in ne, da tistega, ki jim ni bil všeč, s takšnimi in drugačnimi besedami obsojajo ali celo ponižujejo. To si pa res želim. Ja, to si tudi jaz želim. Seveda sem pa manj optimističen, kot si ti, Milena, in žal je tako, da tudi danes pa seveda je bilo vedno tako, da se tudi s pogovorom ne da vsega razrešiti. Včasih so stvari nerazrešljive, ampak naj bo čim več takih stvari, ki se razrešijo. Ja, to se pa strinjam s tamo. Pa če se namo pogovarjali, je pa absolutno nerazrešljivo. To se pa tudi strinjam. Ja, to pa sploh. Ok, Milena, prav lepa hvala za danes. Enako. Lep večer ti želim, pa vse dobro, no, tudi v tvojem. Enako, hvala nadaljnem, Jane, za povabilo. Ja, tudi v tvojem nadaljnem prizadevanju, da ustvarjaš lepši svet, evo, da New Agersko še zaključiva. Še ne 30 let imam časa, potem pa bo kar bo. Aleluja, pa vse najboljše za 50 s tvojim možem, ko ta mela, če se do takrat ne vidva več, ma pa mogoče se pa bo. No, mogoče pa. Ja, no, živjo. Adijo, lahko.